To je trenutno za podjetja daleč najbolj low hanging fruit, kar si ga lahko zamislijo. Ker dejansko imajo že vso infrastrukturo postavljeno, po možnosti že imajo neke baze, data lake, whatever. Vse, kar rabijo, je samo vzeti te podatke, jih vložiti v semantični prostor in dodati eno preprosto Q&A funkcionalnost on top z uporabo tacega modela, kot je GPT-3. Mislim, to je, mislim, tako, ne moram verjeti, da, ni, da ta value trenutno ostaja tako hiper neizkoriščen. Res je smešno, žalostno včasih.